A, smo not, smo not. Tako, ponovno se vam javljam iz vzpona tradicionalnega vzpona na Vršič. Smo nekje na petini oziroma 20% poti. Stanje se je med tem nekoliko spremenilo oziroma korenito. Najprej je pobegnil Primož Virc, ki ga vidimo v daljavi, vendar mislim, da se prav dolgo ne bo več uspel upirati, kljub temu, da mu modr Volkswagen Polo prinesel neka poživila, kolikor je bilo razbrati iz belega zavitka, ki je priletel iz njegovega sprednjega stekla na levih sprednjih vratih direktno vodečemu usta. Razdalja se zmanjšuje, glavnina na čelu s Klemenom je ostala daleč, daleč zadaj in verjetno nima več možnosti, da ujame dva vodilna pobegla. Morda s pomočjo nasproti prihajajočega motorista, kaj vem, kaj imajo za bregom. Torej, za bregom je seveda Kranjska Gora, no, kaj imajo oni za bregom, ne vemo. Danes v svetu mamil, poživil in ostalih dovoljenih in nedovoljenih substanc je seveda vse možno, kot na primer tamle naprej, kjer se je postavila zaseda avtomobilov, ki bodo zagotovo vplivali na drugo podpenega mene, vendar se sam ne bom pustil. Ne. Med tem je drugovrščeni že dohitel prvovrščenega, vendar bo izkoristil njegovo zavetrje, kajti pri teh hitrostih gre namreč za več kot 60 km na uro, je ta prednost zagotovo pomembna. Prihraniti je treba nekaj energije, tako baterije kot pljuč, torej poslavljam se s tamkajšnjega, tukajšnjega javljenja. Nasvidenje.